Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, Robert Golob še vedno ni odstopil, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Naš stavbi vse bolj živi v sporedni realnosti, v kateri pisma Ursule von der Leyen sploh ni bilo, vesel je odstopil sam, zdravstvena reforma deluje in Emilija Stojmenova Duh je že potalala vse računalnike na naš račun. Še posebej se mu to dogaja čez lužo, kjer je, kot smo videli, kar predsednik in ne boste verjeli, tudi še vedno poročen. Čeprav na fotografiji seveda ni njegove bivše soproge, je pa njegova aktualna frača. Kot rečeno, vzporedna realnost. Sedaj pa se lotimo devete oddaje okrogle osme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, je šport škodljiv? Praznujemo dan slovenskega športa. Šport je praznik, pravi Olimpijski komite Slovenije in v Sloveniji danes praznujemo dan športa kot državni praznik. Ali je šport lahko tudi škodljiv, bomo vprašali našega stalnega komentatorja, dvojnega magistra, psihoanalitika Romana Vodeba. Roman, dobrodošel v Faktorju. Lepo zdrav. Roman, najprej te moram vprašati, no, glede tega uvoda. Zdaj, kako je mogoče, da predsednik vlade Republike Slovenije gre v ZDA in tam piše, da je predsednik, da ni predsednik vlade, potem, da je prišel s svojo soprogo, pa vemo, da to ni njegova soproga, da je v končni fazi tudi že razvezan. Zdaj, to se ni zgodilo prvič, pa me zanima, zakaj se to po tvoje ponavlja in zakaj slovenski protokol uradno ne odreagira? Glej, Američani niso neki znalci, to ego ima velik, mislijo, da če bo neki rekli, da to tako je. Po drugi strani imajo pa tudi ovce za audienco, ne vejo, da če se zmotijo, oziroma vejo, da to nič ne vpliva. Pač ameriški sistem ima predsednika, ne sistem politični ne poznajo, po svoje je predsednik, ampak predsednik vlade, predsednik države je pač Nataša Pirc Musar. In to je za Američane, ki blestijo po neznanju, po nerazumevanju, to je za pričakovati. To, da se pa ne poglobijo v ozadje, mislim, to je neka malomarnost, ki bi rekel, pa Sloveniji škodi. Ne? Neka diplomacija, če bi imela motiv, ne? Ampak ta leva diplomacija nima motiva, da bi se Goloba razgalilo, ker če se gre v jedro Golobove te družinske kalvarije, bi se prišlo do enih hudih takih moralnih anomalij, skozi katere bi Golobu še bolj padla cena, pa že tako je v minusu s to ceno. Tako da, jaz mislim, da se nas in naši ne pritožujejo, ker če bi Američani res korektno naredili, oni bi šli Jani Nemec Golob, pa njo vprašali. To, kar bi bila dolžnost tudi slovenskih novinarjev, ne, pa je obstijo premieru. Kakorkoli že, mislim, jaz sem zdaj s tem Golobom tako obupal, da tudi se mi ga ne da več tematizirati. Ja, yeah, ok, fair enough. Roman, zdaj, v Sloveniji imamo pač dan športa, se pravi kot državni praznik, ni še dela prost dan, ne, ampak vendarle, ti podpiraš to, da imamo dan športa kot državni praznik, kaj meniš o tem? Pa to so take nebuloze. Mislim, jaz sem bil tudi direktor zavoda za šport v Trbovljah in ravno nek direktor zavoda Nova Gorica je rekel, da bi mogli zdaj biti pa državni praznik dela prost dan, pa kake neumnosti to govoriš? Šport je neka obrobna kulturna dejavnost, kultura je toliko, koliko umetnost in šport bi moral biti pod ministrstvom za kulturo, seveda ne pod Asto Vrečko. Tako da šport je ena enigma, ki se jo tako v izobraževalnem smislu zelo zanemarja, že ves čas. Jaz sem hotel nekaj postoriti pred 30 leti na to temo, bil epistemološko prelomen s svojima ključnima dvema knjigama, ideološke paradigme v športu, ko poseže v mest država, to je tudi moj v bistvu drugi magisteri, pa pač te nesvojen doktorat šport skozi psihoanalizem, ko sem jaz s tema dvema knjigama zarezal epistemološko polje, to športološko, ne, šport je fenomen kulturni, športologija je pa znanost oziroma veda, disciplina, ki proučuje, naj bi proučevala šport. In zdaj se v tem športu pa v resnici pa nič ne ve. Šport je bahalo in ekshibicija načeloma za moški ego, šport je užitek, pa se pa da skozi te mehke znanosti, skozi sociologijo,
filozofijo, malce bolj kritično misliti ta šport. Ne vem, zdaj tale dan športa je slovenski dan, tudi teden športa. Nekoč smo imeli mesec športa in posem, jaz sem ga pa kritiziral. Sliko, mi šport prinapihujemo, šport ne bo enkrat počel, ker iz njega delate več, kot si šport zasluži. Na tej točki sem skuliral v bistvu te ideologe civilnega in državnega športa, ker OKS ima svoje ideologe oziroma imel jih je 25-30 let nazaj, Janez Matoh je to bil, srednješolec. Na drugi strani je bil pa Janko Strel, je bil pa ideolog podržavljenega modela športa. Jaz sem pa par stvari povedal, ker sem pač na filozofiji, tam, sociologijo kulture, ker sem magistriral antropologijo, doktoriral, tam se drugače govori o športu. Tam so meni rekli, teli vaši kolegi, jaz sem rekel, kateri? Ja, Janko Strel, Silvo Kristan, a so to iz srednjega veka ušli? A ne vejo, da nimamo več mi real socializma? Ne? Mi imamo model športa. Sredi 90-ih let smo imeli model športa, kakršnega je imela Romunija pod Čaušeskom ali pa NDR, vzhodna Nemcija pod Honeckerjem ali pa, ne vem, Bolgarija, pod to doživko, kdo je bil. Jaz sem to povedal. Ljudje so se za glavo držali, te moji kolegi. Ja, ampak jaz pa zakaj, to dubo? Recimo, dej nam malo sveš spomin, Roman, zakaj smo imeli tak šport, ko potrebujem? Zato, mi smo imeli neke šport, mislim, portoroški sporazum je bil nek CTKS. Portoroški sklepi, to so taki famozni, pa noben ne ve, kaj not piše. Leta 76, za tisti čas, je bilo sinhrono s tistim družbenim političnim trenutkom. Pa so pa to realsocialistično paradigmo kar preslikali ideologi športa z Jankom Strelom na čelu v 90-ta leta, se rekel, to je anahronistično. Mi ne moramo v demokraciji imeti državno-etatistični model športa, kjer bo država, ne vem, prala možgane otrokom v smislu, šport je zdrav, pejte vsi na igrišča, naj vas ne zanima oblast, ne, oblastna razmerja je treba proučevati. Michel Foucault ko je bil tisti, ki je v tem svetovnem diskurzu rekel, da je treba proučevati oblastna razmerja in šport je imenoval tako kot Louis Althusser, tudi znameniti filozof, ne, da je šport eno od teh ideoloških sredstev obvladovanja množic. To vemo danes, pač vemo vsi, ne, tisti, ki smo kritični misleci športa, z enim Ducijem Simonovićem na čelu, Srbom, ki je bil vrhunski košarkar, on tudi pravi, da recimo njegova dikcija je, da šport zagljupljuje ljude, ne, prebaci Novković, ja, poneumlja, ja, pa Đokovića recimo prebacuje on u loptico, pa Jokića žali, pa Divca žali, mislim, Duci Simonović je dejansko ranjena duša, ki je po športu seka z vsemi topovi, ker je sam ranjen. Ampak skozi nek akademski diskurs, ne, in jaz sem prepoznan kot eden ključnih kritikov športa že 10-20 let nazaj. Si ti tudi ranjen, Roman, ker ti si tudi imel športno kariero zavidljivo, tako tekmovalno kot trenersko. Jaz imam red šport, moja družina vsa športa, moji otroci so bili breko nogometaši, vrhunski, v rangu prve lige, jaz še vedno rekreiram, živel sem v telovadnici, bil trener jugoslovanske reprezentance, ampak v športu pač s tem svojim znanjem lahko še kaj drugega povem. Kritično razmišljaš. Kritično razmišljam in potem me pa recimo Lev Kref v sredi Beograda prepozna kot enega od štirih radikalnih kritikov športa v svetu. Ob Duciju Šimonoviću je še Douglas Kellner, Američan, pa Jean-Marie Brom, Francoz. To je začestitati pa. Torej, je začestitati, ampak ni mi pa prav, da se filozofska nagrada za filozofijo športa bi se morala ravno potem Ljubo Drago Duciju Šimonoviću imenovati. Imenuje se, pa naj bi se imenovala po Levu Kreftu. Ta pa ve, da je žoga okrogla, pa nič več. Tisti levi horok, ker je moral napisati, da bi se soočil z mano, ker se je fakulteta za šport pač soočila z mano tako, da je ustanovila katedro za filozofijo športa. Konec 90-ih let, zato da bi se soočila z mojo kritično mislijo. Tako da v športu se da tudi kritično misliti. Ok, se strinjam absolutno s tabo. Dobro, se mi zdi, da si kar veliko nam že uvodoma povedal, ampak vsej, Roman, ne, zdaj, če te prav razumem, zdaj ta logika, ne, da če bomo imeli dan športa kot državni praznik, bomo pa bolj športni narod, to je približno tak, pa me boš popravil, če se motim, kot če bi imeli dan seksa, pa bi mislili, da bo to nataliteto dvignalo tako. Lej, upeljati zakon o prazniku, ki je dela prost dan, da bi se vsi športali, to ima
nadzorovane, Ja, ker to je zdaj ideja, ne, da bi bil lej, tudi laboratorij. nadzorovane regulativne ambicijama. Ne. Se pravi, ukvarjajte se športom, puste politiko pri miru, puste nam oblast, bi rekel v smislu, če bilo to pod Golobom sprejeto, ne, puste meni oblast, ne, puste mi ta kotiček, naj zdaj tukaj uživam, ker imam moč in oblast, vi pa tam laufate na Vršič ali pa maraton Franja, vsak dan plavajte, žoga je vaša droga. To je ta diskurs politikov, ki so pri koritu moči in oblasti. Mi imamo pa radi šport, ne, in svoj čas sem jaz rekel, puste nam športnikom šport, da se ukvarjamo, ker je to užitek. Puste nam ga. Ta Janko Strel je pa podržal model in napisal v tem v zakonu o športu, država ima cilj. Jaz sem pa rekel, ej, država ne sme imeti cilja takšnega, kot si vi domišljate. Cilj države je povečati število športnikov. Ne, to ne sme biti več cilj. Vi morate omogočati, ponujati in upati, da se bo čim več ljudi ukvarjalo športu, ker ne na zadnje šport je tudi ima učinke na zdravje, na dobro počutje, to že. Ampak oblastna inštitucija ne sme skrbno načrtovanih ciljev zastavljati na tak način. To sem rekel 30 let nazaj. Pa so tam se za glavo držali. Danes, ko imamo pa take probleme z otroci, ki se rekel, drogirajo s pametnimi telefoni, z računalniki, z igricami, tukaj je pa šport pa res dobrodošel, kljub temu, da je ideološka tehnologija nadzora in regulacije, je dobrodošel. Ampak v smislu neke etike, etika pač vemo, kaj je po kantu, ne, se pravi nekaj pozitivnega, čeprav je tudi etika ideologija, ena od ideologij, ampak prepoznana kot pozitivna ideologija. Šport, pa skrb za zdravje, skrb za lepo telo, skrb za, ne vem, za športanje. To so ideološke dikcije, ki jih mora država pustiti na eni točki pri miru in pustiti športnikom, naj se ukvarjajo s športom, pustiti olimpijski komite, ki pa ne sme imeti monopola nad športnikom. Ne more biti športnik samo tisti, ki je član olimpijskega komiteja. Ampak šport je neka dobrina, nek užitek, ki je lahko čisto mimo vsega, mimo inštitucij, kakršna je olimpijski komite. Mora biti državljanom, ljudem omogočeno, da se ukvarjajo s športom. Pa ni treba, da so člani društev. Ampak samo država je tista, ki mora omogočiti, da zgradi športne objekte, potem pa potihem upati, da se bojo čim več ljudi ukvarjajo športom, ker ima šport pač te nadzorovalne, regulativne učinke, konc koncev je tudi zdrav in v to smer bi neki ideologi morali razmišljati. In dokler jaz nisem začel o tem govoriti, blage veze o tem niso imeli, pa so pa v katedro za filozofijo športa ustanovili, brez da bi mene upoklicali. Ja, ja, evo, zato te pa mi to kraje opokličemo, Roman. Predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor, ampak ne namo vid, gledalke, gledalci se vrnemo po oglasih, ko nadaljujeva s komentiranjem, zakaj ima Slovenija dan športa kot državni praznik in ali je šport lahko tudi škodljiv. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami je še vedno naš stalni komentator, psihoanalitik Roman Vode. Pogovarjava pa se o tem, zakaj ima Slovenija dan športa kot državni praznik in ali je šport lahko tudi škodljiv. Zdaj, Roman, jaz kot politolog, ne, in dolgoletni najprej aktivni udeleženc, pa tudi spremljevalc politike, ne verjamem v naključje o politiki, ne, me zanima, kak veliko naključje je po tvoje, da je Slovenija razglasila dan športa ravno na datum smrti, ne, Zigmunda Freuda in se pravi, zdaj vsakič praznujemo dan športa na obletnico smrti Freuda. To jaz vidim kot nek Freudian slip. Se pravi, nek zdrs, ki se je zgodil na nezavedno pobudo tisti, ki zelo dobro mene spremljajo, pa so me pred 25 leti, ko sem kritiziral zakon o športu, nacionalni program športa, dejansko danes je Freud pred 85 leti umrl. Imamo tudi ta praznik tega športa. Mislim, jaz ne vem, ljubitelj športa, jaz ne bi rekel, da če je že vsak dan športa, najbolj še dan slovenskega športa. Freud verjetno ni bil športnik. Ne, ne, Freud je imel samo sprehode, pa tako, tudi umetnik ni bil, pa se je bavil s teorijo umetnosti, mama je mogla klavir umakniti, ker so njegove sestre igrale klavir, Freud je šel pa na živce. Ampak takole, Freud je do 13. leta prebral cel opus Shakespearea v angleščini.
Danes je to nemogoče. Ker danes je šport tisti, ki preokupira mlade, kar je tudi prav. Ok, danes ga preokupirajo tudi TikToki, pa nek pametni telefon, pa vse živo. Ampak kaj je zdaj to s tem športom tukaj narobe? Da tisti, ki ni v šport vpet z dušo in telesom, je stigmatiziran. Če je punčka tam po spletu okoliščin, zaradi moten hranjenja, ki so čustvene, čustveno vzadje imajo, se pravi, vzadje v primarni družini, da je označena, stigmatizirana kot debela in tam s tistim kaliperjem, to so klešča, zamirjanje kožne gube in že takoj v prvem razredu zmirjajo in reče, ti si debela. To ne sme, to država nima te pravice in ko sem jaz kritiziral, včasih je bil telesno vzgojni karton, potem športno vzgojni karton. Sliko, vi ne smete na pobudo feminist, ki so meni rekli, da ti tam svojim kolegom reči, da ni tako enostavno deklicam reči, da so debele, ker imajo kožno gubo ali pa ko stopijo na vago, da so debele. Ker te punce so potem zakompleksane, črtijo šport, sovražijo šport, celo osnovno šolo, srednjo šolo, zato ker jih na tisto kozo ali pa na gred, tam meter visoko, Tišijo, in pa nabradlo, da to more na vsak način. Sem rekel, ej, ni treba, pa sem bil ljubitelj gimnastike. Sem rekel, kaj vi salte učite oziroma prevale? Preval nazaj, to si lahko tilnik zlom. Te debele punce, ne vem, 8. razred, 9. razred, ima že 80-90 kil. Tiste te najbolj čustveno prizadete, pa ok, genska struktura, debela mama je debela punca. Potem jih pa tam stigmatizirajo, pa rekel, ponižujejo s tem športom. Jaz sem svojim kolegom to rekel, da se to ne sme. Na fakulteti za šport sem rekel, da moramo imeti dvopredmetni študij. Ne rabiš ti 4 leta faksa, da telovadbo učiš. Pa še to, da se telovadbi ne reče športna vzgoja. Pa to je kriminal, to je telovadba. Jaz sem vrčevski kurikulum 98. 99. leta soustvarjal in mene Janko Strel iz državnega zbora, kot državni sekretar, desna roka, gabra, kliče pa prav, mora se v vrtcu imenovati šport oziroma športna vzgoja. Sem rekel, ne, telovadba bo. Če pa ne telovadba, pa gibanje. Telesno gibanje, ali pa telo gibanje bi bil nov izraz. Pa niso obstili, ker se je vzad biznis vrtel. Kdo bo izobraževal vrtičkarce? Tako da s tem športom je tukaj narobe, ker se kritična misel znotraj športa, humanistike, družboslovja ne sme širiti. Jaz sem pa dan danes prepoznan kot kritični mislec in se mi zdi, da moram ene stvari povedati, si mi že povedal, pometal pred svojim pragom, ampak če pa nikogar nič ne zanima, sem pa bolj v to politično analitiko vpet, ker tudi ta država rab kritično misel brez neke cenzure, tako da, lej, zdaj sem malo po ovinkih kaj povedal, jaz upam, da sem par stvari povedal. Ja, sigurno si kaj povedal. Sej, mislim, da ta stigmatizacija, v kateri praviš, tudi v kontrasmer lahko celo paradoksalno deluje, ne? Ker moja hčerka je imela pred kratkem lih eno testiranje na fakulteti za šport, so jo pa zmerili, da ima premalo telesne maščobe, ne? Tako da, očitno so redki tisti, ki so glih prav. Ne, lej, konstitucija se tudi deduje. Čeprav te debelosti so psihično pogojene, se prav motnje hranjenja niso stvar športa, ampak stvar primarne družine, deklice so opete. Pač tvoja hčerka je suha, tako kot ti pa mamica. In tukaj delati dramo. Ja, bolj mama, jaz nisem tako suha. Ok, si pa bil tako stenični tip, zdaj si malo opotičil, tudi ženske se opotičijo. Jaz sem bil tudi Apolon, zdaj sem pa opotičen kot Zeus. Skratka, to je, mislim, delajo iz muhe mamuta. Ko bi saj ščivavo naredili, ali pa slona, pa mamuta delajo. To napihujejo ta šport, se delajo pametnega, delajo raziskave, da glava peče. Potem ugotovijo, da recimo golmani naredijo najmanj šprintov na tekmi, pa najmanj golov dajejo, recimo. To so znanstvene raziskave. To imajo teli moji kolegi, oslovska ušesa, ker nimajo refleksije, slepe pege ne vidijo. Še jaz sem izoliran z tega diskurza, se nečečne silim, potem nimajo nikogar, ki bi kaj kontra rekel. Zdaj takole, kultura ima podoben problem, ker zdaj sta OKS, Olimpijski komitej pa država, se pravi, kljub temu, da je zdaj Dejan Židan tam nek za šport, sta skupaj. On ima eno skupno točko s Freudom, oprosti, ker te prekinjam, ne vem, če veš, ne.
Ti si rekel, da Freud se je rad sprehajal. Veš, kaj je pa najljubši šport Dejana Židana? Ja, si bil, Nordijska hoja. Ja, vidiš. Ampak tukaj on poslušal olimpijski komite. Ja. Vidiš, svoj čas, kakorkoli je Janko Strel kontriral temu enoumju znotraj olimpijskega komiteja, ki se tudi niso znašli, je bila država nasproti športnikom oziroma OKS-u. Kulturniki so pa tako fah idiotski, da še ta asta vrečka, ki bi mogla svoja tiste leninitis, bi mi jaz rekel, se pravi tiste lenuhe, ki ne znajo drugega, kot kar packati po enem slikarskem platnu, ko te neke performance imajo na nekem odru, da glava peče, kako je to, mislim, šizofreno, ta moderna umetnost. Yeah. In država mogla tista biti, ki zameji nebrzdano uživanje lenih umetnikov. Športniki imajo pa zdaj spet eno umje. Samo šport, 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 napihnejo ta balon, balon bo počil. Ni vse na tem svetu samo šport. Obstaja tudi knjige. Če zdaj povem še tale paradoks. Svoj cajt, ki sem to spremljal, je rekel, Tone Partlič, ko pride literarni dan med v neko šolo, je rekel, mene je v gol postavijo. Sem kot tak golman, pa tam recitiram neke pesmice, pa tako naprej. Nobene kulturne dvorane ni v teh, mislim, zdaj mogoče šlo 30 let nazaj niso, ble. In potem so se te, rekel, normalni, zbistreni intelektualci začeli upirati. Janko Strel je dosegel, da so se gradile telovadnice, nakupili se je na tisoče blazin, ne? Pa nobenega računalnika ni bilo. Takrat, ki je bil računalnik nujno potreben, namesto računalnika so se kupovale blazine. Danes je to, rekel, neka pozitivna kategorija, ampak 25 let nazaj pa to ni bila. Yeah. In ko sem jaz to o tem govoril, mislim, sem bil edin. Še te humanisti me niso podpirali, ker sem bil po drugi strani že tudi antifeminist. Ne? Tako da, glej, v teh stvari se pa da toliko povedati. Yeah, ampak, če bova še kaj povedala, ja. Lej, Roman, zdaj jaz tako nekako vidim, no, če greva zdaj malo na ta rekreativni, recimo slovenski šport, individualni, ne, kaj je pri nas priljubljen? Zdaj bi rekel, da ne glede na generacijo sta zelo priljubljena tek pa kolesarstvo, ne, tudi ti recimo veliko kolesariš, kaj lahko o tem poveš? Prebral sem pri maratonu recimo, da načeloma, ne, šport podaljšuje kakor življenje, ne, zmerno ukvarjanje s športom recimo za 7 let in tako naprej, ampak recimo maraton, ne, se prav tek na dolge proge pa naj bi povečeval pač verjetno za infarkt in skrajševal življenje. Kaj lahko ti recimo poveš, zakaj imamo Slovenci tako radi tek recimo? Lej, jaz sem tekel enkrat rekel, ko sem ljubljanski maraton mal teoretsko obdelal, ne, Branko Gradišnik, pa Rugl partija so zagovarjali ta tek. Uh-huh. To, rekel, da, to je matratlon, ne, matratlon. Se matrajo, bežijo od alkohola, tečejo k sreči. Na simbolni ravni poteka šport vselej. Me nimajo radi odbojkari, ker rečem, da je odbojka prelaganje problema na drugega, se pravi neugodja. Človek obvladuje neugodje, načelo ugodja. Yeah. Žogarski šport ima, ki ima paradigmo gola, to je nododajanje, nekojtus, ne, šport ima simbolno strukturo. Treba je športnika, nasprotnika kastrirati, tako kot se je, kot je mali Odip želel kastrirati svojega očeta, ki mu je kradel mamico. Se pravi, vsaka športna igra, vključno s tekom ali pa kolesarjenjem. Jaz kolesarjem na uhrib in za vsako pritisnem napadalo, recimo imam občutek svoj čas, vem, da sem imel ta občutek, sem trajbol na kum, da Baroviču glavo lomim. Ker taj bil tist, ki me je na cesto bolj. S tem si se motiviral. Ja, ne, moj nezavedno je tako razmišljal, jaz pa pač, ker sem teoretik, ker gledam, kaj je moje slepi pegi, kaj je v mojem nezavednem, sem jaz želel vedeti, odkje jaz toliko uživam, ko trajbam na ohrib, poronem pa ne, ker tam ni nobenega napora. Ne. Te poronem pa imajo pa veš, kateri, tisti, ki varajo svoje žene. Tisti pa bežijo pred tečno babo, ki zasleduje, pa tam 50 km vozi. Ne. Pustimo zdaj velto, pa ne, govorimo o rekreativcih. Vsak šport ima simbolno strukturo in tudi tale tek je bežanje. Bežanje pred problemi ali pa tek k cilju. Naše nezavedno tako bere. In ko sem jaz to hotel, pač teli moje stroki malo dopovedati, ne, zakaj se gre v tej rekreaciji, pa so napihovali to rekreacijo, šport in zdravje, šport, rekreacija in ne vem kva, boljše počutje, boljša sperma, boljša seksualno, tkaj. In pa profesor, ki je to zagovarjal, pa to je meter pa pol je bil pa velik, ne.
Sem rekel, lega, Herman, če bi ti 10 cm višji imeli navadno športno rekreacijo, ne pa športna rekreacija za boljšo seksualnost, boljšo spermo, boljšo počutje, ne vem kaj še vse. To so ideologi športa, na fakulteti za šport, toliko ranjeni, toliko zakompleksani, da ne vejo, do kam šport seže. Ne ga napihovati, ker bo šport počil. Ne? In jaz sem to pometal pred svojim pragom, tudi pri gimnastiki. Ker so se ljudje, mislim, tam je bila neka, Rok Petrovič imel sestro, se je ubila. Prsaliti naprej, na vrat padla in umrla, pa dojenčka imela, po porodu je to dela. Pa kaj treba, mislim, porodnicam ali pa ženskam, debeloritim, treba salto znati. Zakaj? Zakaj? Mm. Zakaj Vinko Jelovec mogel bradlo zlomiti, da 130-kilski košarkaši ni jim bilo trebati na bradlo pa na drog? Mm. Zakaj? Mislim, jaz kot ljubitelj gimnastike je za pretlikavce, za jazbečarje. Oni tam štorkle velike pa naj košarko špilajo. To glihlo, če bi jaz bečar rekel, da ga mora zabiti. To so čist fah idiotski na tej fakulteti za šport. Sam jaz sem vrgo pusko v koruzo in jaz zdaj to kritično misel pač še kje drugje probam. Razumem. Zdaj, pri mlajših generacijah bi pa rekel, Roman, ne samo v Sloveniji, no, ampak tudi v Sloveniji je pa zelo priljubljen pač ta fitnesa, ne, se pravi ta nek skrb za lastno telo je ful poudarjena. Skratka, ne samo to, da ti pač si v neki dobri fizični kondiciji, ampak moraš to tudi ves čas kazati in tudi v neka pretiravanja se mi zdi gre. Ne, tisto, kar včas ni bilo zaželeno, recimo pri nežnejšem spolu je zdaj je in tako naprej. Neka mišičavost, potem ne vem, mobilne zadnice, šta jaz znam, ne. Midva, ko so malo starejša, če bi nam kdo pred 20 leti rekel, da si bojo ženske dale vsadke v rit, ne, bi pač mislil, da je nora, ampak evo, zdaj smo tu. Pa me zanima, zakaj ta, odkot to izhaja, recimo po tvoje, zakaj ta fitness toliko priljubljen, posebej med mladimi? No? Seveda, nezavedno ima svojo logiko, v nezavednem vlada neka zakonitost, simbolnost, bom rekel, ne, simbolnost, veliko pisano po Lacanu. Mi moramo budnost prebrati tako kot sanje, za sanje nekako vemo, da so simbolne, jih moramo dekodirati, da vemo, zakaj se gre. In po tej logiki tudi gol ni gol, ne, zmaga in užitek ob zmagi, ko ti premagaš nasprotnika, se napaja iz kastracijske bojazni, ko se je mali Odip želel premagati očeta, pa ga ni mogel, ne, potem so te športne zmage investirane, zabezecane, hiperkateksirane s tem užitkom, ko ti premagaš. Pa so pa te mišice. Edina mišica, ki šteje, ne, je tista mednožna moška mišica, je penis. In vse telesne mišice imajo simbolno povezavo s falusom, ne, so falične, s penisom. Ne. Penis je penis, falus je pa simbol penisa. Ženske, ki bi rade bile mišičaste, ne, to imajo virus not v biosu. To je zgledovanje po moških, ne, ženske, ki bi rade bile mišičaste, so načeloma lezbike. Gre za zavidanje penisa. Obstajajo pa športnice, ki ne bi bile rade mišičaste, rade bi bile lepe, ampak tudi za njih je šport užitek. In jaz pomagam vsem športnicam, ki rade uživajo. Ampak ene stvari, pa kot teoretik pač vem, da ima šport simbolno strukturo. Te rituali fitnessa so nasičeni tudi s temi ideološkimi pristopi, pranja možganov, treba je, morali bi, vsi moramo zdaj v fitness hoditi, ni treba. Nekateri za šport, za zdravje, lahko tudi molijo. Ko sem jaz rekel na fakulteti za šport, da pustite ljudem, da grejo molit za zdravje, sem treba vsak dan maratona prelaufati. Mm. Ali pa so imeli plavalne tečaje, sem rekel, ej, mojih otrok, noben kosmati stric ne bo prijemal. Otrok se bori za življenje. Če se bo oprijel koga, bom to jaz. Noben kosmat stric, ki vam ga tam v šoli servirajo. Ne, sem rekel, da to je latentna pedofilija. Puste staršem, naj sami naučijo otroke plavati. Če pa ne znajo, pa najdejo te tečaje, ki jih pa lahko država subvencionira. In te difovci, ne, moji kolegi, absolutno niso pojma imeli, zakaj pa kako. In potem, ko se toliko borijo za ta identitetni užitek, potem sam fitness, proteini, fotke, mišice, ne, naše nezavedno pa to bere. In normalna ženska ima seveda rada, da je naskoči nek mišičnjak, ne, v tej naši kulturi. Na Japonskem pač ženska afiniteta do sumoborca, ne, da jo pokrije so tisto maso, ne, špehal. Ampak naši kulturi so pa mišičnjaki tisti, ki obetajo ženski užitek. Ne. Po domač povedan, tisti, ki jo dober nažge, je mišičnjak z močnim telesom. Ne. Tudi intelektualec z močno pametjo je lahko balzam za pohoto žensko. Ampak to so vse nezavedni procesi in o tem je treba malo govoriti, teoriji na volje. Zdaj pa
En more, ne? Zdaj, če ni drugega, sem pa jaz izpostavil, ne? Tam in tukaj in še kje. Ok. Zdaj pa ta odnos, Roman, me še zanima, vse se nekako ves čas okrog tega vrtiva, ne? Vrhunski šport ali pa če hočeš profesionalni na eni strani, pa pač rekreativni ali pa če hočeš amaterski šport, ne? Kako je zdaj to pravilno razmerje, ne? Ker Slovenci smo po amaterskem športu kar v vrhu, ne? Tako je za skandinavskimi državami, pa tudi v profesionalnem športu vidimo, glede na našo velikost, kapacitete itd., smo nadpovprečni, ne? Kaj lahko o tem poveš? Mi dejansko strokovno gledamo ta fakulteta za šport, kolikor je šibka na teh mehkih znanostih, mehkih disciplinah, so pa močni v strokovnosti, ne? Nutricisti, travmatologi, poškodbe, teorija treniranja, vse na visoki ravni. Je že bilo pred 20 leti ali pa še prej, 30, ko sem še jaz na div hodil. Smo bili močni tudi v svetu. Ampak danes razumeti šport, to je pa ni tako enostavno, ker moraš multidisciplinarno gledati, tako rekoč vse je v glavi, ne? Yeah. Zdaj pa tisti, ki so pa tam na fakulteti za glavo, niso toliko športniki, ne? Ali pa recimo ta Matej Tušek sam ni bil športnik. Tako da tukaj pa treba malo bolj kompleksno gledati in to je nacija, ne? Kaj se to nacijo dogaja. Jaz sem rekel, pa to naši recimo ekstremni športniki, to sem humorju rekel, da mame gor v Himalaji ne bo najdu. Ne? Pa tudi, če gre na Luno zlojtro preko Monteveresa ne bo pršel. Ne, slovenski alpinisti iščejo mamo v gorah. To je pogojno ljubeča mama je v zadju, ne razvit alpinizem. Ne. Recimo, Albanci nimajo nobenega alpinizma, pa imajo lepe gore. Zato ni treba je to gore, da mamo najdejo. Ne, to so, so ta planinska zveza, je kar jokala, ki sem jaz to govoril. Ali pa te, tak, se vrže noto tisto mlako, pa ga odplavi na ustje Mississippija ali pa Amazonke. Misliš, Martina Strela, ja. Seveda. Ja. Ali pa kjerkoli. Pa to je problem, pogojno ljubeča mama. Ali pa, ne vem, kolesari, oni, mislim, Ram, jaz sem bil na Ramu. To so pogojno ljubeči starši, navadno tudi celo oče, ne samo mama. Ne? In o tem se ne govori, mi samo mislimo, koliko smo Slovenci rojeni za šport, pa oh in sploh. Ali pa mama kriva, ki te ima rada, sam če zmagaš. Ne? In zdaj pa, če si ti ojedipalno pravilno poražen v ojedipalni fazi strani očeta, te more mamico ukraditi, imaš zdravo testosteronskost. S tem prideš do olimpijske medalje. Na koncu sveta pa ne moreš ti zdravo testosteronskostjo priditi, ki je ojedipalno strukturirana, ampak moraš biti frustriran. Ti, če češ biti kolesar, mislim, vse tiste bolečine, to moraš imeti feler noto glav, mislim, feler, sorry, na pozitivni način, to moraš imeti frustracijo. In tole, te naše uspehe tudi treba gledati skozi frustracijo naroda, vsta ritual športanja, vsa ta patološka rekreativnost slovenskega naroda, to je stvar nesreče v teli glavi. Človek je srečen, rab maratona laufat. Ena ženska je... Ja, ampak oprosti, Roman, te, ki pa se s tem športom na tak način, kot ti praviš, ukvarjajo, pa glih to ves čas trdijo, kako so srečni, kako uživajo. Recimo, če se vrnem zdaj na ta fitness, a ne, objavijo tam en video, kakšen trening brutalen sem pa danes naredil ali pa naredila, ne, 2 ure sem se zdaj tu matril ali 4 ure ali kaj, jaz vem, in to je nek užitek. Lej, ti da daš frustracijo ven, ker sem najbolj frustriran, grem na kum, mrzlico. Lani za 60-letnico sem šel nanos odvost pri 30 stopinjah. Te bo kap. Sliko, jaz sem dober po srcu, ne bo me kap. Ampak dam ven neko jezo in mi pomaga šport. Ampak jaz pač kot psihoanalitično razmišljujoč vem, kaj se z mojim nezavednim dogaja. Tek pa obesedijo, zakaj odtečejo maraton, ne vem, ta on tret, 100 km, ne vem, Špartatlon, tam 250 km, Logarsko dolino, 72 km, maraton Franja. Ja, frustrirani ste toliko, pejte se sterapirati, pa boste normalno kolesarili, ne pa da hodič v pulte rep. To je stvar glave. Pa patološki rekreativci noter tle trpijo. Treba se sterapirati in ponovati otroštvo krivo, da nekdo mora, ne vem, 200 kil dvigovati ali pa te, recimo imam enega, imel sem enega, ki je bil tune deadlift, ne vem, 500 kil da dvigne ali 300, vse ni važno. Yeah. Sem še njegovo otroštvo gledati. Joj, kaj pa sem pa tam najdel, sem rekel, no, zaradi tega, imate pa tle not tako breme, da rabite vi te 100-300 kilske gvihte dvigovati, ker imate breme tako na duši. To je pa kvantna psihoanaliza, za katero ni mesta, ker manifestna ideologija, zakaj šport, zakaj ne, je pač taka, kakršna je. Je manifestna in je lažna.
Pak ta kvantni psihoanalitični diskurs pa razgali šport, razgali to celo seksualnost, da ne rečem celo patologijo v ozadju. Mm. Športniki tele, ki so rekreativci, to sam šport na cele dneve, zato da obdrži seksualno, da ne rečem fokaško kondicijo, zato športajo. Babe imajo tisto ženske, imajo dieto, pa še te močilne naprave, zato da shujše, da je bolj lepa, da se bo seksualno bolj obnašala. Mm-hmm. Pa tem, zakaj se ukvarjaš športom zaradi zdravja? Ja, kakve neumnosti to govorite, ne? Jaz sem pač magistriral iz motivacije, zato to vem, kaj je v našem nezavednem, da se ukvarjamo športom. Ja, zdaj Roman, kaj pa recimo te, ki jih zadnje čase gledam po Ljubljani, ne, ko v dresih Pogačara ali pa Rogliča, pa z nekimi kolesi za par tisoč evrov se tam po Ljubljani pač s biciklom vozijo. Zdaj to gre kontra temu, kar ti praviš, ne, da pač greš malo na kolo, da si malo na zraku, pa da malo goneš, pa se imaš fajn, pa to, ne. Zdaj to pa že nek, kaj je to, zdaj pač nek spet manko, nek nečesa. Ja, seveda. Identitetna kriza je. Jaz recimo grem na kolo, ker se dobro počutim, ja. In veš, kako se napravim. Pa ti ni važno, kako gledaš. Sploh ne? Ni važno, ja. kako se napravim. Čeprav moram reči, da letos mi je pa iz Tour de France moj menedžer pikčasto majico prinesel. Okay. Zdaj imam pa včasih gor. Čak, ko se to so hribolasci? Hribolasci, ker vedno sam v Trbovljah imaš sam hrib. No, to pravo imaš pa. In se tam psihično se prerojeno počutim, ko na 1000 metrov pridem. Ne? Pa še bolj navzdol grem. Vedno brez čelade. Ja, kako sem brez čelade? Ker vem, da nam padel. Jaz ne rabim paca, čelado imam pa ugrajeno. Ne? Se pravi, jaz imam eno močno psiho, tisti, ki imajo pa identitetno okrnjeno psiho, mora dati pa dres od Rogliča gor, mora imeti kolo za par tisoč evrov. Največji paradoks je pa, da ima pa še električna kolesa. Ja, recimo. No. Oni dajo pa 5000 evrov za električno kolo. Mislim, to je glitko, kot da bi ti potentni bil pa z vibratorjem babo nažgal. Mislim, to so tudi taki paradoksi. Pa pet na kolo pa trajbi, ne. Mislim, jaz nikoli ne bom imel električnega kolesa, dokler se lahko sedem pa vozim. Skratka, identitetna okrnjenost je, ta šibka samozavest, pa rabiš biti, ne vem, vse živo tam, pa sam se pogledaš v ogledalo, se vidi sam sebe všeč, sam če si tak, kot ogledalo daje iluzijo, da si. Ne? Tako da zadeva vezana na šport je vezana na našo duševnost, na naše nezavedne procese. Ključno z vsemi temi užitki, ki so pogosto mazohistični, se pravi samo kaznovalni, ti bolj kot trpiš, bolj uživaš. Ne? To je mazohizem, kriv sem, rabim samo še trpljenje, pa greš kaj gor nekam, na nanos pa vršiš, da ja trpiš. Zdaj, Roman, kaj pa recimo, kako bi zdaj razložil našim gledalkam in gledalcem, veliko od njih je tudi staršev recimo, kaj je zdrava doza športa, ne? Ker vidim tudi, da otroke se zelo zdaj priganja, ne samo, da se ukvarjajo športom, ampak da so pri tem uspešni, nek pritisk se na nje nalaga, itak se mi zdi družba že veliko pritiska na te naše otroke zdaj nalaga in v šoli in preko teh družbenih omrežij, zdaj pa še čedalje bolj tudi preko tega športa. Ne? Zdaj starši želijo, da bi otrok bil uspešen, pa ga neki silijo, mogoče celo silijo en šport, ki mu sploh ni blizu in tako naprej. Kaj na to poreče? Ma jaz imam te športnike psihično pripravo in včasih se zgodi, da mora mama ali pa fotra malo red spravljati, ne, da psiha športnika normalno funkcionira. To so starševske neživete frustracije, tiste, ki se projecirajo na otrok in potem mora otrok zmagovati, biti najboljši, da se fotra ali pa mada, da se dobro počutita. To ni tako, to je treba, mislim, bolj preudarnost, več razsodne moči. Malo preverjati, kaj se v teh klubih dogaja. Ker današnji, recimo, če bi zdaj jaz knjige pisal o športu, bi se osredotočil na patologijo, ki se po društvih dogaja. Mimo tega, da je društvo kot organizacijska enota, realsocialistična paradigma, ki ne funkcionira v teh demokratičnih, prokapitalističnih časih. Ampak treneri, do te kaj tam vidiš? To so neki amateri, ki, ne vem, ali rab denar, Ali pa rab frustracijo ven devati in potem ves ranen, ki je žalite otroke. Mislim, to bi bilo treba neke listine sprejeti, da starši, ki damo te svoje otroke, ali pa dajo, ne, jaz sem že pač velike otroke, imam vnuke, ne, ko bo vnuki šli v nek klub, mene zanima, če je športni pedagog oziroma trener tam, ki dela z otrokom, če je normalen. Če nima neke patologije, ker moja izkušnja je, da v tem volonterskem športu imajo tam neke licence, ne, so odšteli par tisoč evrov, da so tiste licence dobili, potem si pa dajo duška in to duška v patologiji. To so tako nepedagoški, da mene glava peče, ko jaz zvem ali pa sem prisoten žaljenjem
kako se trenerji sadistično lajšajo dušo, ko jebe v glavo svoje otroke, svoje klijente, da ne rečem, kaj delajo sodniki ali pa z nasprotniki. In ta zrelostni spit mogli vsak narediti, ki prepustimo, da gre otrokom, ne? Ker starši so zdaj občutljivi. Zdaj so, niso starši tisti, ki dajo otroke, pa država dela s temi otroki, kar hoče, kar si želi. Zdaj smo pa starši tisti, ki bdimo nad svojimi otroci in ko ga tam daš ti otroka, želiš, da je v varnih rokah, da je pedagoško, da ni neka psihotična situacija. Sorry, ga se zdaj takole razgovoril. Ne, ni problema, se zato te imamo. Lej, se bomo razgovoril še bolj kritično v četrtek. V četrtek, ja, v Mariboru uživo, brez cenzure. Roman, najlepša hvala za tvoje današnje komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, ali je šport tudi škodljiv. Že 1061. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, ni pisma, ni problema. Vzporedna realnost Roberta Goloba. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.